Real Utopija. Mirovni inštitut in Republika Slovenija sta bila ustanovljena sočasno in ustanovitelji enega in ene in druge institucije so v letih pred tem delno tudi prehodili neko skupno pot, recimo v okviru mirovnega gibanja. Mirovni inštitut je nastal kot del prizadevanj za miroljubno rešitev dezintegracije tedanje Jugoslavije. Nastal je kot platforma za organizacijo mirovne konference pod okriljem Združenih narodov in konference o evropski varnosti in sodelovanju. Tu ni šlo za neka mirovna gibanja, za nek abstrakten mir, za tist mir, o katerem se vsi strinjamo, da bi si ga želeli, ampak je tukaj bil pomemben poudarek antimilitarizma. In takratna Jugoslavija se je pravzaprav soočala z militarizmom kot enim od ključnih dejavnikov pri kasnejšem razpadu države. Mi smo bili dejansko skoraj v istem trenutku ustanovljeni kot država Slovenija v formalnem smislu seveda. Naše pisarne na Mestnem trgu 13 so bile nekakšna centrala, predhodnica zunanjega ministrstva in urada za informiranje slovenske pomladi. Takrat bi moral tudi inštitut neko drugo vlogo igrati pri razvoju te države, ampak to se žal ni zgodilo, ker bili smo ustanovljeni kot privatna institucija, morali pa bi biti ustanovljeni dejansko kot javna, ker je bila pač ideja ta, da bi inštitut zagotavljal državi neke osnove za mirovno politiko. Metelkova 6. Pografitirana stavba na Metelkovi. Nekonvencionalno okolje za inštitut. Vsi ostali imajo sterilne stavbe. Mirovni inštitut se umešča v to tradicijo novih družbenih gibanj iz 60-ih, 70-ih, 80-ih let. To so feministična gibanja, antirasistična gibanja, gibanja za mirovniško gibanje. Skratka, gibanja, ki jih lahko opredelimo kot gibanja za enakost. Ne. Študentska gibanja v Združenih državah Amerike, gibanje solidarnost na Poljskem, gibanja, študentska gibanja v Zahodni Evropi so odmevala seveda v našem prostoru. In tu ne mislim toliko na to, da bi ta gibanja in ta prizadevanja imitirali, ampak smo jih ali so jih sodelavci Mirovnega inštituta poskušali seveda na nek način razumeti v tem lastnem nacionalnem kontekstu. Situacija v 80-ih je bila neko vrenje. Zelo intelektualno različne skupine so se takrat aktivirale proti okostonelemu režimu in si skupaj prizadevale najprej za mogoče odpiranje nekega prostora za svobodo govora, pa potem postopno za demokratizacijo, ena taka tarča, ki je bila zgostitev vseh nasprotovanj, je bila JLA. Ampak ta vrenja v 80-ih, ki so bila pretežno liberalna, je potem proti koncu 80-ih začela prevzemati desnica, ki je bila vse bolj etnonacionalistično usmerjena. Žal, ta država ni šla po takšni poti, kot bi si recimo jaz želela, ali pa mogoče tudi marsikdo od naših kolegov, v smislu tega, da kljub nekim pozitivnim razvojem in kljub nekaterim stvarem, ki so se razvile v smer, jaz bi rekla, večje svobode, demokratizacije in tako naprej, je zapostavila temeljno zadevo, ki je pač osnova vsake človeške skupnosti, v kateri hočemo zagotavljati ljudem svobodo in sicer je to enakost. In ko je bilo jasno, da se tista liberalna vrenja za pluralnost, za svobodo izbere, za svobodo govora, za demokracijo, da se to prevaja v nekaj drugega, da bo mogoče celo sama ustavna ureditev vprašljiva, ali bo etnicistična, ali bo liberalno-demokratična, takrat mislim, da so tisti, ki jih to vrstna tehnokratska karijera ni zanimala, ustanovili Mirovni inštitut za to, da bi bil intelektualna zunaj parlamentarna opozicija sistemu
in hkrati bi tudi služil refleksiji tega, kar se odvija. Ne samo tega, kako se je demokratično vrenje transformiralo v nacionalizem, ampak seveda tudi vojn, ki so bile že tik pred izbruhom na območju nekdanje Jugoslavije. Kolektiv, ki zna razmišljati. Raziskovanje in delovanje. Kritično mišljenje. Ja, definitivno je doprinos v tej unikatnosti delovanja. Se pravi, govorim ne samo o unikatnosti v slovenskem prostoru, ampak tudi širše evropskem in svetovnem. Gre pa za to, da kombinira delovanje na raziskovalni ravni z zagovorništvom in z predlogi za oblikovanje politik. Naravno so v tem Gramsčevem smisla, so veste, da je treba na nek način povezati pesimizem intelekta, se pravi ugotavljati, spoznavati te negativne trende z optimizmom volje. Vedno mora obstajati upanje in vedno seveda je treba na nek način vložiti neke energije v aktivno oziroma proaktivno spreminjanje sveta, v katerem živimo. To se mi zdi, da je en nivo, ne? Pač to, da govori, da ni nem, da govori in da govori tiste stvari, ki jih nihče drug ne. Tako se mi zdi, smo neke tudi pripeljali neke teme in jih pogledali z kakšnega drugega zornega kota ali pa smo obravnavali kakšne teme, ki so bile sicer marginalizirane, pa se nihče ni z njimi ukvarjal. Razbija neke predsodke in neke ustaljene percepcije in opozarja na kršitve in na kršitve človekovih pravic in se ob tem redno postavlja ob bok ljudem, ki jih to najbolj prizadane. To je hkrati tudi institucija, ki je bila vedno trn v peti, ostaja trn v peti vsakršnji oblasti, vedno bolj cenjena v tujini kot doma, z, bi rekla, številnimi rezultati priznanimi, mednarodno rezultati in priznani v raziskovalnih in civilno-družbenih krogih. V glavnem je v znanstveni sredini zares velik tišin, takih zoprnih tišin, ne, ki jih v Mirovnem inštitutu ni, ne. Tle se vidi ta neodvisnost Mirovnega inštituta, to, da je zares samosvoj, ne, da ni odvisen od nikogar, da ni odvisen niti od države, od državnega denarja. To, kar se mi zdi ključno, je, da smo vprašanja iz družbenega obrobja o marginaliziranih družbenih skupinah, o marginaliziranih pojavih v družbi, smo postavili v središče družbene analize in v središče družbenega delovanja. V tem prostoru, tako kot vsakem drugem, pa če rečemo temu prostoru Slovenija ali pa Evropska unija ali pa še kaj več, vedno potekajo silnice moči iz središča, vedno so osrediščene, proti robu. Mirovni inštitut je pravzaprav prvi dosledno tak aktivistični in znanstveni inštitut, ki prestreza te silnice moči na robu in jih zato naredi vidne. Kajti samo z roba se dajo te silnice moči narediti vidne, od vse posod drugot postane vidno samo sodelovanje tistega, ki se ukvarja z raziskovanjem moči z močjo samo. Mir vznemirja. Onkraj običajnega. Nismo vsi za vse. Mirovni inštitut ponavadi ne povezujemo z normalnostjo, s konceptom normalnosti, ampak rekel bom, da je Mirovni inštitut v teh 30 letih temu prostoru prinesel to, da je normalen. In ko rečem normalen, s tem mislim, da je prostor, v katerem se da dihati, kjer vendarle obstaja nek garant osnovnih demokratičnih principov in garant tega, da se jih brani in ohranja. Se pravi, okoli inštituta so se vedno zbirali posamezniki, ki so imeli občutek za krivice, za človekove pravice, za ranljive skupine in za kritiko današnje družbene ureditve. Mirovni inštitut že 30 let družbi nastavlja ogledalo. Razkrivamo neprijetne resnice, recimo o izbrisanih, o ravnanju z migranti, o seksualnih delavkah in delavcih, o prekarnih delavcih, o, na primer, položaju revnih v državi. To seveda nikomor ni posebej všeč, ampak soočenje samim seboj je v bistvu nujno, če želimo postati boljša družba in boljši ljudje. Mi smo predvsem odpirali nove teme v 90-ih,
recimo vprašanje sovraštva do tujcev in drugačnih, takrat, ko se še nihče ni s tem ukvarjal. Potem smo raziskovalno začeli se ukvarjati z vprašanjem vzrokov za vojno in nasilje v nekdanji Jugoslaviji in poznaje tudi širše z migracijami, tudi z položajem nekaterih marginaliziranih ali pa sicer tudi marginalnih skupin smo se ukvarjali prvi, tako da smo v tem smislu nek mainstreaming izvršili v raziskovalno sfero, tudi drugi so potem to povzeli, tako da zdaj nismo edini, ki se ukvarjamo s temi temami. Tako da to je tisto, ta neka vloga Mirovnega inštituta in mesto Mirovnega inštituta v tej družbi, da raziskuje, opozarja, razpravlja z vsemi mogočimi deležniki in v bistvu išče vedno nove zaveznike in vedno za človekove pravice in vedno za dostojanstvo ljudi. Vztrajnost. Ja, jaz se spomnim, ko sem pisala doktorsko disertacijo o slovenskem nacionalizmu, je bila slovenska država najstnica. Mislim, da je bila stara tam nekje 10, 12, 13 let in sem že takrat začela v bistvu delati te primerjave, kot da vidiš enega človeka, ne? Slovenska država kot otrok, kot najstnica in zdaj kot pač ženska, ki je vstopila, ki je stara 30 let. Jaz bi tako rekla, po eni strani vidiš eno to, mogoče malo tudi krizo identitete, neko to razcepljenost, razdvojenost, predvsem v slovenski družbi, če gledamo državo, ne, tisto, ki praznuje 30-letnico, se bojim, da že dolgo ni bila družba tako razdeljena. Upam, da bom še naslednjih 30 let okrog, da bom videla, kako se bo to razvijalo zdaj v zrela leta in potem kasneje v kakšno malo bolj dinamično, aktivno starost. Ta država si bolj zasluži tak mirovni inštitut, kot ga ima, kot si ta mirovni inštitut zasluži tako da ima. To, kar se je Sloveniji zgodil v teh 30 letih, je pač bila neke vrste šola demokracije in trenutno je Slovenija v položaju, ko se zdi, da bi lahko na izpitu iz demokracije padla. Nismo v dobri koži. Trenutno nismo v dobri koži, ampak če pomislim za nazaj, se mi zdi, da so bili verjetno tudi že trenutki, ko sem razmišljal enako. Nedvomno lahko rečemo, da se slovenska država trenutno nahaja v krizi, ker nam vlada politika, ki širi sovraštvo, ki je nekako posvojila tisti rek Margaret Thatcher, there is no society, torej družba ne obstaja. Sploh v sedanjem času vidimo, da temelji vlada na družbenih delitvah, ne, med temi, ki so pravi, ki spadajo v neko jedro, ki spadajo v državo in na celo množico ljudi, ki so iz tega izključeni. Vsilili so nam neke vrste vojno, ker obračunavajo z vsem, kar ne sodi v njihov ideološki in pa interesni okvir. In vidimo, da se potrjuje tudi tisti rek, prva žrtev vojne je resnica, ker imamo na oblasti politike, ki brezsramno lažejo, ki manipulirajo, ki blatijo druge, zato da bi dosegli svoje cilje. Žal se zgodovina seveda ne odvija, bi rekel, v tem progresivnem smislu, da bi imeli vedno več demokracije. Vedno moramo biti pripravljeni seveda na to, da se ti tokovi in to nihalo zgodovine obrne v nasprotno smer. In to se je dejansko zgodilo. Druga stvar, na katero bi pa se mi zdi, da je tudi potrebno opozoriti, je pa to, da se ta mi izgublja v jaz in da je veliko preveč jaza in premalo mija. Da se prevečkrat postavlja mi in oni nasproti, namesto da bi se mi povezovali z njimi in sodelovali skupaj. To se zdaj uničuje. Uničuje se to prepričanje in verjetje, da ne glede na vse razlike, politične, etnične, izobraževalne, socialne in tako naprej, se stavljamo eno družbo, kjer nam je vsem mar, da živimo kvalitetno, svobodno
razmišljajoče in tako naprej. Vidno v javnosti. Ne bomo dali miru. To je upanje. Vsekakor bi lahko pričakovali, da bo recimo neka taka aktivnost, kot je delovanje Mirovnega inštituta in ostalih podobnih organizacij, nekako prispevala k izboljšanju družbe. Ne? Sej na marsikaterem področju se to je zgodilo. Ne? Več se govori o nekaterih temah, nekatere krivice recimo so bile vsaj deloma popravljene, veliko izboljšav je bilo narejenih na ravni države recimo vseh teh letih, vendar pa lahko ugotovimo, da vseeno verjetno napredek oziroma nek razvoj naše družbe v neko to smer enakosti, solidarnosti, enakih priložnosti za vse, verjetno vseeno ni bil tako zelo pozitiven in obsežen, kot bi recimo pričakovali. Ne? Za spremembo sistema seveda so pa potrebna močna, inovativna družbena gibanja, tako kot so bila v 60-ih, 70-ih, 80-ih letih. In seveda ta gibanja, ki bi delovala v koaliciji, v zavezništvu z neko prosvetljeno, napredno politiko, ki bi bila sposobna neke nove vizije in neke družbene transformacije. Jaz slovenske politike v tem zavezništvu, ki je sicer utopično, je treba povedati, ne vidim. Se mi ne zdi kompetentna, zato razen morda ene, dveh izjem. Ne. Vidim pa Mirovni inštitut in to v prvih vrstah. Včasih se zdi, da se je slovenska politika zataknila v leto 91, v leto 45, zato ker te konfliktne krize, pač ti konzervativni na rodni grudi in krvi temelječi politiki ustrezajo. Ne? Da smo pravzaprav postali nekam lakuža, ker več ni idej. Vendarle si bi upala demantirati to pozicijo. Če pogledamo petkove proteste, če pogledamo mlade, njihove številne organizacije, ki tematizirajo izjemno pomembne teme, ključne teme, podnebno pravičnost, migracije, družbene manjšine, potem mislim, da je slovenska družba kar v dobri kondiciji. Sem vesel, da torej, ta inštitut še obstaja, da je civilna družba, bi rekel, zelo vibrantna, da se je avtoritarna politika, kot se lahko prepričamo, praktično vsak dan boji, s tem, ko jo kriminalizira, s tem, ko jo stigmatizira in tu je seveda, bi rekel, tisto seme upanja in pričakovanj, da tisto, kar vidimo in deluje danes, ne more biti večno. Da seveda tudi neka taka avtoritarna zgodba slej ali prej na nek način, da se konča. Cilj pa apsolutno ostaja enak v smislu boljše družbe, bolj pravične družbe in predvsem neke skupnosti, ki temelji na temelju enakosti.